kateri so ugotavljali sestavo tal. Proga med notranjimi goricami in Preserjem je najkrajši del, ki premosti Barje. Tukaj so se odločili, da bodo zgradili 2367 metrov dolg nasip. Najprej so seveda morali izdelati vrsto poskusnih vrtin. Prva vrtina je segala pri notranjih goricah 20 metrov globoko, na drugem koncu Barja, pod Žalostno goro, pa so šele v globini 42 metrov zadeli na skalo. Po rezultatih skrbno opravljenega sondiranja zemljišča so izdelali geološki profil in ugotovili lego plasti šote, tekoče gline in peska. V še večji globini, nekako 25 metrov, leži trda silica brez peska. Natančna debelina spodnje peščene plasti takrat še ni bila izmerjena, ker je vrtine niso predrle. Konec leta 1850 so pričeli kopati dva odvodna jarka, prvega od Zamedvejice, mimo Roj in Notranjih goric, drugega pa ob vznožju Žalostne gore in jo speljali v strugo Ljubljanice pri Podpeči. Jarka sta bila za odvajanje vode z gradbišča ob jesenskem deževju. Izdelava nasipa čez Barje je bil velik gradbeni dosežek. Nasipati so pričeli spomladi 1851. leta, končali pa so 1854. Naslednji dve leti so le še dosipavali. Graditelji so se odločili, da iz stebra skoraj tekoče glinaste mase, na katerega so morali postaviti nasip železniške proge, iztisnejo vodo ter ga tako usposobijo za obremenitev. Gradni nasipa so vzdolž obeh strani, 5 metrov od podnožja nasipa, skopali 4 metre globoke jarke in jih zasipavali s kamenjem. S tema vzdolžnima drenažnima jarkoma so omejili in izsušili vnaprej določeni prostor, ki so ga namenili za podlago nasipu. Kamenje za nasipavanje so lovili v notranjih goricah, pod peči in pri sedanji postaji Preserje. Ko se je prva plast gramoza posedla, so nasuli drugo. To so ponavljali tako dolgo, dokler nasipni material ni odrinil z mehčane gline in se usedel na podlago. Preserski most je 60 metrov dolga jeklena konstrukcija, speljana čez Ljubljanico malo pred železniško postajo Preserje. Najprej je tu stal lesen most, pokrit z leseno streho. Ob koncu prejšnjega stoletja so leseno konstrukcijo nadomestili z jekleno. Oporniki mostu stojijo na dolgih lesenih pilotih. Tudi ta most je bil med vojno cilj partizanskih akcij, vendar velikih poškodb ni utrpel. Nemci pa so ga ob umiku razstrelili. Po vojni so za enotirni provizori uporabili dele jeklene konstrukcije borovniškega viadukta. Mostovna delavnica je vodila gradnjo provizorija, vojni ujetniki pa so Preserski most usposobili za promet v 13 dneh. 11. junija 1945. leta je čezen že zapeljala lokomotiva. Jeklena konstrukcija, ki jo je že leta 1953 izdelala Metalna iz Maribora, pa še danes kljubuje času. Odsek čez Barje je skrajšal prvotno različico železniške proge skozi Pijavo Gorico, Studenec, Tomišelj in Jezero za 19 kilometrov. Nasip za železniško progo se začenja že na vrtači v Ljubljani in se nadaljuje proti Brezovici.
Po tem dosežku pred 140 leti so se graditelji prometnic še nekajkrat spoprijeli z barjem. Četrtega grudna, decembra 1850. Novičar iz Ljubljane. Predvčerajšnjim je odgovoril minister kupčije ljubljanskemu župnijskemu odboru, da ga je zahvalno pismo, ki mu ga je on za voljo peljanje železnice čez ljubljansko močvirje in čez Kras poslal, prav srčno razveselil in da z veseljem iz tega spozna, da novi odbor obstoji iz previdnih in domoljubnih mož. 13. dokladni list, 1850. Drva za kurjavo. Železnica kupuje na debelo in na drobno drva za kurjavo in jo koj gotovo plača. Namreč mehke drva, 30 colov dolge, frišno sekane sežen ali klaftro, po 4 goldinarje. Mehke drva, 30 colov dolge, pa suhe, sekane sežen ali klaftro, po 4 goldinarje, 10 krajcerov. Mehke drva, 36 colov, dolge, frišne, sekane sežen ali klaftro, po 5 goldinarjev. Mehke drva, ravno take, pa suhe, sekane sežen ali klaftro, po 5 goldinarjev, 10 krajcerjev. Kdor ima kaj tacih drv na prodaj, naj se oglasi v Ljubljani v kolodvoru Banhof železnice. Od inženirske pisarnice 10. oddelka Cesarsko-kraljeve južne državne železnice v Ljubljani 24. sušca 1850. Novice 14. velikega srpana avgusta 1850. Ljubljanskemu močvirje se nova vesela danica bliži. Za vse koristne in potrebne reči skrbno ministrstvo kupčije je naročilo, da naj se prav dobro preudari, katere dela bi bile še potrebne, da se bode ljubljansko močvirje do dobrega posušilo in prihodnim povodnjem v okom prišlo. Vse posebno zato, da se bo železnica od Brezovice mimo zunanje Gorice in Margata proti žalostni gori čez Mah speljala, da bo večji stanovitnost dobila in poškodovanja obvarovana.